lahko na kratko predstavite? Blaženka Pospiš-Perpar, zaposlena sem v Petrolu, inženirka strojništva in magistrica ekonomije. Delam na področju energetske učinkovitosti, sem direktorica tehnike in prodaje energetskih rešitev v javnem in komercialnem sektorju. Naziv je res dolg, vendar je to področje tako specifično. Delam že kar nekaj časa na tem, 15 let, izhaja pa to iz malega podjetja, kjer smo pravzaprav s tem področjem začeli. Ne? In Petrol kot energetska družba se čedalje bolj usmerja tudi v to področje. Tako da sem zelo vesela, da sem del tega razvoja in da prispevam po svojih močeh k tem. Kako pa mi uporabniki vidimo rezultate vašega dela? Uporabnik to zelo hitro dobi rezultat teh naših projektov, predvsem v bolj optimalni rabi. Ne? Se pravi, zdaj optimalno ne pomeni nujno manj, lahko pomeni tudi z višjim udobjem. Ne? Se pravi, s čim manj narediti čim več. Super. Kaj vas pa je na začetku navdihnilo za inženirski poklic? Imela sem oziroma imam dober navdih. Mama je med prvimi tehničnimi inženiri in sicer varstvo pri delu. Tisti glavni navdih je bil pa oče, ki je bil projektant v litostroju turbin in jaz sem sama sebe vedno videla kot konstrukterja, ki nekaj ustvarja, ne? Vendar me je potem pot zanesla v energetiko čisto na drugo področje, kar je bilo pa tudi zelo v redu. Kaj pa vam osebno pomeni nominacija za inženirko leta? Nisem človek, ki bi se postavljala v ospredje. Zato mi je bilo tudi malo težko se prijaviti. Vendar cilj, ne, ki ga tale akcija zasleduje, se pravi biti na vdih inženirkam, ne, mislim, da imam kaj pokazati in da lahko mi sledijo, ne, in zato mi to veliko pomeni. Kako sicer gledate na vlogo žensk v inženirskih poklicah? Manj vas je, ampak ne upravičeno. Res je. Mislim, da nobena neuravnoteženost ni dobra. In to mi je vedno predstavljalo en tak izziv. Ne. Nismo slabše, daleč ne, je pa res, da se moramo za enakost malo bolj potruditi. Ni pa to neka, da bi pretehtalo pri odločitvi, da bi morala imeti mlada dekleta strah pred tem, a res moram biti boljša, ne, ne. Samo moraš biti ustrajna, pa slediti moraš svojim željama. Ne. To je potem tisto, kar prevlada. Kaj pa je v vaših očeh tisto, kar naredi dobrega inženirja oziroma inženirko? Na začetku sigurno znanje. Ne. Brez znanja težko. Potem pa tista navdušenost, pa tista želja po odkrivanju novega, ne, kar je predvsem značilno za inženirja. Ne. In pa kasneje tudi izkušnje. Vi imate panogo in energetike v malem prstu. Kaj bi kot inženirka spremenili v njej, če bi imeli to moč? Jaz se s tem ravno ne bi strinjala, da imam panogo v malem prstu, ker je panoga energetika zelo široka. Ja, na svojem področju ja, vendar ravno zaradi te širine energetike je tudi vedno cilj, ali pa bom rekla domena politike in tudi odločitev na tem področju. In tukaj bi jaz, če bi imela moč, ne, vsem tistim odločevalcem dodala zraven enega strokovnjaka, enega več, z več pogledov, ne, ki bi te odločitve morda malo pretehtal, svetoval in tako naprej. Ne. Skratka, manj političnih odločitev oziroma z več strokovne sodelave. Ne. Če se pa v povostu še niste dosegli, pa se nad vse želite? Neizpolnjenih želja v poslu pravzaprav nimam. Zato, ker večinoma sem te stvari, ki sem se jih zastavila, tudi dosegla. Je pa veliko drobnih stvari, ki mi veliko pomenijo v vsakdanjem poslu in ki bi jih rada še vzdrževala. Ne. Predvsem mi je glavno slediti razvoju, predvsem kombinacija med področji tehnike, poslovnih modelov, v zadnjem času pa informacijskih tehnologij, ne, ker mislim, da je ravno tukaj ta razvoj, ki ga lahko predvidimo, ne, in ki bo povzročil še večji razmah tega področja, kjer delujem.
A nam lahko zaupate kakšne osebne oziroma poslovne načrte za prihodnost? Ja, imam srečo, da delujem v okolju, ki se zelo razvija, ne? In pred katerim je velika rast. In jaz bi bila zelo rada del tega, ne? In da so ustvarjam tako, kot sem že do zdaj, in da pravzaprav s tem pripomorem tudi, dodam en svoj delček, svojo osebno noto. Ne? Mogoče sem prej pozabil vprašati, ampak pogosto razloge, zakaj je manj inženirk v družbi, ne, iščemo tudi v družbenem programiranju in izobraževalnem sistemu. Kako sicer vi gledate na prenos znanja na domačih fakultetah in v podjetjih? Kaj štima, kaj ne štima? Ja, zdaj, če govorimo o vlogi inženirk, ne, tako kot sem prej rekla, ne, ni stvar spola, da o tem, ali si sposoben ali nisi sposoben. Bolj gre za to, za zanimanje, za aktivnosti in tako naprej. Ne? In če bi lahko tem dekletom kaj svetovala, je to, da se ne ozirati na to stigmatizacijo moških poklicev. Jaz mislim, da v vsej svoji karieri nisem doživela nič takega neprijetnega, da bi se bilo treba tega bati. Je pa, kot sem že tudi rekla, ne, treba včasih tudi stopiti naprej, povedati kakšno stvar, ki ti leži, a ne? In to je to. Pa še glavno vprašanje, zakaj boste prav vi inženirka leta 2019? Jaz mislim, da ravno zaradi tega, zaradi svoje kariere, kjer sem dosegla to, kar sem si zastavila, ne? In to brez recimo kakšnega posebnega izpostavljanja kje, ne? Kar mogoče tudi ni čisto v redu, zato pa zdaj sodelujem na tem in s tem želim tudi to doseči. Blaženka, najlepša hvala za vaš čas in odgovor in obilo uspeha še naprej. Hvala lepa.